Nantan. Hvala lepa. Ja. Ja, najlepša hvala, Heleni, za to zanimivo predstavitev in seveda tudi za uvod v problematiko osirotelih predmetov. Namreč, tudi jaz sem se, kot je povedala, ukvarjala z enim izmed takšnih predmetov oziroma umetnin. Gre za precej drugačen predmet in sicer je to en tak impozanten in bogato okrašen kadilnik v obliki slona s pagodo na hrbtu. Tudi ta predmet je del zbirke predmetov iz Azije in Južne Amerike, ki jo hrani Pokrajinski muzej Celje. Tja pa je, tako kot številni drugi predmeti iz zbirke, prišel iz federalnega zbirnega centra. Pa bi kar prosila Majo za prvi slajd, da si tale kadilnik še pogledamo. Torej, kot vidimo že na prvi pogled, ta kadilnik izgleda na vse kitajsko, ampak že zelo zgodaj v procesu raziskovanja se je pokazalo, da pri takšnih predmetih niti tako osnovno določanje provenience ni vselej tako preprosto. Zlasti, ko gre za predmete z konca 19. oziroma začetka 20. stoletja, torej obdobja modernizacije, kamor se tale predmet umešča. Konec koncev je bilo to zelo tako zelo dinamično obdobje živahnih stikov, tako med posameznimi območji znotraj vzhodne Azije, kot tudi med vzhodnoazijskim in evroameriškim prostorom. In sicer gre za kar ta predmet tudi po velikosti, kar precej izstopa, v višino namreč meri kar nekaj čez 60 cm, sestavljen pa je iz treh delov. Slon služi kot podstavek in posoda za kadilo, nanj pa sta potem poveznjena še spodnji in zgornji del oziroma nadstropja pagode s streho, ki pa predstavlja pokrov kadilnika. Predmet, kot vidimo, odlikuje zelo bogata in kompleksna motivika, osrednji del, katere seveda predstavlja ta slon, ki na hrbtu prenaša kitajsko pagodo s temi zelo značilnimi, močno ukrivljenimi strešnimi zaključki. Slonov hrbet je medtem prekrit z enim takim razkošnim pregrinjalom, ki pa ga na vsaki strani krasi reliefna upodobitev zvijajočega se zmaja. Prav tako še enega zmaja najdemo tudi v tem okroglem zaključku na vrhu pagode. In ne nazadnje tudi sama oblika kadilnika predstavlja značilno kitajski motiv, Taiping Yaoxiang, kar lahko prevajamo kar kot slon, ki prinaša mir. Namreč ta motiv je navadno ponazorjen s slonom, ki na hrbtu prinaša veliko vazo, ki se v kitajščini ravno tako izgovori ping in zveni podobno kot ping, ki pomeni mir. Lahko je pa ta predmet nadomeščen, lahko je pa vaza nadomeščena tudi z drugim predmetom, zelo pogosto ravno pagodo, ki je v budistični tradiciji že tako simbol miru in pa nenazadnje ugodno znamenje. In s kulturnimi izmenjavami, zlasti s prenosom budizma, se je pa ta motiv razširil po vsej vzhodnji Aziji, nenazadnje tudi na Japonsko. In res, ob podrobnejši analizi motivike predmeta se je kaj hitro razkrilo, da gre pravzaprav za japonski in ne kitajski predmet. Pa bi ob tem prosila kar za nov slajd. Tisti detajli, ki zelo očitno nakazujo na japonski izvor kadilnika, so že ti upodobljeni zmaji, ki so upodobljeni s po tremi kremplji na vsaki šapi. Kot vemo, kitajski zmaji so vselej upodobljeni s štirimi oziroma petimi kremplji, če gre za cesarskega zmaja. Zmaj s tremi prsti pa je ponavadi značilen za japonsko. Poleg tega tudi na zadnjem delu slonovega hrbta najdemo tako značilno japonsko mitološko bitje, gre za zmaja ogončo oziroma lahko ga poimenujemo tudi zlati ptič, ki ne bi bil nekakšno lokalno božanstvo v okolici Kjota. Izkazalo se je, da gre vsekakor za predmet, za japonski kadilnik oziroma koro iz obdobja Meiji, torej obdobja intenzivne modernizacije Japonske, ko je na Japonskem prišlo tudi do korenitih družbenih sprememb in s propadom samuraja tudi do potrebe po kvalificiranju kovačev in umetnikov, ki so se pred tem stoletja ukvarjali z izdelavo razkošne samurajske opreme in orožja. In zato je to obdobje na Japonskem prineslo pravi razmah kovinarske umetnosti in izdelovanja takšnih velikih bronastih okrasnih predmetov, tudi kadilnikov tega tipa.
No in ravno takšne, na las podobne ali pa skoraj identične primerke najdemo danes v številnih zbirkah in v raznih dražbenih hišah. Skoraj vsi pa na dnu nosijo eno oznako oziroma pečat umetnika, njegove delavnice v Kanđiju, ki pravi, da je predmet izdelala delavnica Fukuja Jošiuđija. No in na tej točki se pa to naše raziskovanje tega predmeta iz Celjskega muzeja zatakne. Namreč ta kadilnik ima ravno to oznako na slonovem trebuhu odstranjeno, prikrito ali celo uničeno, zato ni mogoče potrditi povezave z omenjenim obrtnikom. In ko se vprašamo, zakaj bi do te odstranitve lahko prišlo, se nam odpre vrsta vprašanj v zvezi s samo preteklostjo, zgodbo tega kadilnika. Torej, očitno je, da je bil predmet na neki točki v svojem življenju uporabljen kot kadilnik, kar lahko sklepamo potem, da so v notranjosti še zelo dobro vidni ostanki saj. Najverjetneje je bil uporabljen še v vzhodnoazijskem okolju. Po mnenju nekaterih strokovnjakov bi na pretekle lastnike lahko sklepali tudi glede na lepo zloščeno površino še z vidnimi ostanki pozlate. To bi lahko namreč nakazovalo na kitajskega ali pa evropskega lastnika, medtem ko bi japonski lastnik najverjetneje bolj prisegal na naravno patino oziroma bi pustil, da površina kovine naravno oksidira. Zakaj podarjam to, da bi lahko lastnik prihajal tudi iz drugega dela vzhodne Azije, namreč obdobje Meiji je bilo tudi obdobje intenzivne ekspanzije japonske nadvlade v vzhodni Aziji. Namreč že ob koncu 19. stoletja Japonska obvladovala Korejo, Tajvan in potem v začetku 20. stoletja, tam nekje do 30. let tudi precej velika območja severovzhodne Kitajske in povsem možno je, da je bil predmet izdelan tudi na katerem od teh vzhodnoazijskih področij, se pravi, da je sicer japonske izdelave, ampak da je bil izdelan na neki drugi lokaciji, ne na japonskem. Kot rečeno pa bi bilo vse veliko lažje, če bi bilo danes še možno enostavno potrditi povezavo z omenjenim obrtnikom. Zakaj je bil njegov pečat v preteklosti odstranjen oziroma predelan? Morda je šlo celo za namen drugačne uporabe v sekundarnem okolju, morda so ga potem v evropskem okolju želeli uporabiti recimo kot svetilko. Kot še bolj verjetna razlaga se pa ponuja ta, da je oznako preprosto odstranil kakšen evropski trgovec s starinami, ki je želel na ta način prikriti izvor in čas nastanka predmeta in mu na ta način seveda precej dvigniti ceno. Tako zaenkrat lahko rečemo samo to, da gre za predmet iz obdobja Meiji, japonski predmet iz obdobja Meiji, ki je k nam prišel ob koncu 19. ali pa v začetku 20. stoletja. Konec koncev so bili takrat stiki med vzhodnoazijskim in pa našim področjem tudi najbolj intenzivni. Lahko sklepamo še to, da če ga je prejšnji lastnik prinesel v naš prostor sam, je moral biti to najverjetne nekdo, ki si je lahko privoščil nakup in transport tako velikega predmeta, mogoče kak mornariški častnik, diplomat in podobno. Lahko pa tudi, da je bil preprosto kupljen na dražbi v Evropi. Skratka, zaenkrat je vse to še stvar ugibanj, saj so se vsi ti točni podatki o zgodovini, o zgodbi samega predmeta preizgubili. In naš cilj na tej točki je nekako skozi raziskovanje čim bolj verodostojno rekonstruirati zgodbo tega predmeta iz obdobja modernizacije. Ta nam pa na tej točki še vedno odpira vrsto enih vprašanj, ki so seveda motivacija za nadaljne raziskovanje. No in na tej tukaj bi jaz nekako zaključila svojo predstavitev v kadilniku. Ja, hvala obema. Zdaj videli smo, na kakšne načine lahko pristopamo k raziskovanju predmetov od tistih najbolj reprezentativnih, nekdaj kanoničnih zbirateljskih